Dobar dan in lep ponedeljkov pozdrav, dragi članice in člani Univerze za tretje življenjsko obdobje. Kot smo napovedali že prejšnji ponedeljek, bo današnje predavanje mečkeno domoznansko, zgodovinsko obarvano. Dva odlična predavatelja sta danes z nami. Dr. Tone Kregar, direktor Muzeja novejše zgodovine Celje, ki ga že pozdravljam v naši družbi. Tone, pozdravljen. Lep pozdrav, Kristjan, pozdrav vsem gledalcem, poslušalcem, skratka vsem članom Univerze za tretje življenjsko obdobje. Vesel sem, da sem lahko z vami. Tako, hvala Tone, tudi mi smo veseli, da si z nami. V nadaljevanju pa se nam bo pridružila še doktorica Alenka Hren-Medved, vodja domoznanskega oddelka v osrednji knjižnici Celje, ki je bila par ponedeljkov nazaj že z nami, ko je predstavljala razstavo Industrijsko Celje. No, naša imenitna gosta pa bosta danes spregovorila o ilegalnem listu Kapucinski toti. To bom jaz povedal samo naslov, ostalo predajam strokovnjakom, tako da jaz upam oziroma verjamem, da boste uživali v današnjem predavanju in na tem mestu predajam besedo Tonetu. Tone, izvoli. Najlepša hvala. Še enkrat, kot rečeno, prav prisrčen pozdrav in obenem iskrena zahvala tako osrednji knjižnici Celje, kot tudi seveda dr. Alenki Hren-Medved, ki je avtorica razstave, o kateri bo danes tekla beseda in katero si boste oziroma si lahko ogledate na zonanjih razstavnih panojih. Za kolegico dr. Hren-Medvedovo sva se dogovorila, da bo ona več povedla o sami vsebini razstave, medtem ko bom jaz z nekim tem svojim uvodnim, recimo temo predavanjem, poskusil nekako pričarati, prikazati razmere oziroma proces zgodovinskih dogodkov, ki so pravzaprav privedli do okupacije in tega dogajanja tudi leta 1941 v celjskih zaporih. Namreč, kot veste, letos obeležujemo 80. obletnico začetka druge svetovne vojne na slovenskih tleh oziroma okupacije slovenskega ozemlja. Prelomno dogajanje v novejši slovenski zgodovini, ki ga je za boljše razumevanje verjetno potrebno začeti nekaj deset let prej. Moj prvi uvodni slajd, namreč svoje besede bom poskušal nekako podkrepiti oziroma ponazoriti z izbranimi fotografijami. Za prvi slajd sem izbral dve seveda zelo znani mestni veduti. Gre za dve markantni, še danes enih dve skoraj najeminentnejši stavbi v Celju, ki jo gotovo zelo dobro poznate. Na levi strani vidite Narodni dom, na desni pa danes Celjski dom, nekoč pa ob svojem nastanku pa nemško hišo oziroma tako imenovani Deutsches Haus. Zakaj sem izbral ti dve fotografiji? Iz enostavnega razloga, ti dve stavbi na nek način simbolizirata slovensko-nemški boj za prevlado v mestu Celje. Ta boj, ta oster nemško-slovenski spopad je sicer potekal že od 60. let 19. stoletja naprej, ter bil v Celju ter na Celjskem še intenzivnejši in agresivnejši kot drugod na spodnjem Štajerskem. Medsebojno, če dalje nestrpnejše in na koncu že povsem izključujoče rivalstvo je namreč zajelo vse prebivalstvo na čelu z nacionalnimi družbenimi elitami in njihovo nacionalno oziroma lahko rečemo nacionalistično politiko. In ko sta ti dve stavbi bili zgrajeni, je bil ta nacionalni spor pravzaprav že na vrhuncu. Zanimiva je tudi sama lokacija teh dveh stavb. Namreč leta 1897 je bil dokončan Narodni dom v samem centru takrat prevladojoče nemškega Celja in je postal neke vrste center in tudi simbol slovenstva, ki je v mesto postajalo vse močnejše, je imelo čedalje močnejši vpliv in je nekako vse bolj ogrožalo ta stari desetletja prisoten nemški primat v mestu. Kar je bil seveda neke vrste trn v peti nemštva
In tudi zato so leta 1906 nasproti železniške postaje postavili nemško hišo. Zakaj nasproti železniške postaje? Precej logičen izbor, namreč kdorkoli je prišel v Celje z železnico, se pravi z vlakom, kar je bil takrat prevladujoč način transporta oziroma prevoza, potovanja, je pravzaprav že v prvem pogledu na mesto, ko je stopil iz postaje, dobil občutek, da se nahaja v nemškem mestu, v starodavnem nemškem mestu. Mogoče še par besed o sami nacionalni strukturi. Zelo na kratko, ob ljudskem štetju leta 1910 se je za Slovence v Celju izrekla dobra petina, 10 let kasneje pa že skoraj tretjina celjskega mestnega prebivalstva. Dejansko je to število Slovencev bilo gotovo višje, ampak podatek statistika je pa pravzaprav izraz tega, da so kot nacionalno opredeljevanje pri teh ljudskih štetjih uveljavljali jezik, ki so ga meščani takrat uporabljali, in velika večina ljudi je takrat, ne glede na to, ali se je čutila Nemce ali pa morda Slovence, uporabljala nemški jezik. Ne glede na to, kot rečeno, da je bilo pred prvo svetovno vojno v Celju že skoraj da tretjina slovenskega prebivalstva, slovensko čutečega prebivalstva, pa je bila mestna oblast popolnoma v rokah nemško čutečih oziroma za Nemce deklariranih ljudi. No, vse se spremeni z koncem prve svetovne vojne. Prva svetovna vojna in njen konec sta namreč temeljito preuredila politični zemljevid Evrope. Z razpadom Habsburške monarhije pa so se spremenile nacionalne razmere na Slovenskem. Posledično tudi na spodnjem Štajerskem in Celjskem. 29. oktobra, kot verjetno vemo, je bila v Ljubljani slovesno razglašena država Slovencev, Hrvatov in Srbov, na čelo katere je bilo Zagrebsko narodno vijeće. Te države ne smemo zamenjevati za 1. decembra istega leta ustanovljeno kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencev. Vanjo se je ta država SHS priključila oziroma je prišlo do združitve. Veliki prelom se najočitneje izrazil prav v nacionalno razdvojenih mestih in krajih, zlasti tam, kjer so, kot na primer v Celju, Nemci vse do konca ohranjali absolutni politični primat, kar sem že omenil. Tudi slovenski narodni svet v Celju s prevratom ni odlašal, ter je že v zadnjih oktobrskih in prvih novembrskih dneh prevzel vojaško in varnostno oblast. 6. novembra pa je sledil še prevzem civilne uprave. Na levi sliki vidimo razglednico oziroma kolaž dveh fotografij, nastalih 6. novembra 1918 v centru Celja pred takratnim mestnim magistratom oziroma današnjim muzejem novejše zgodovine Celja, odkoder tudi jaz zdaj le govorim. In je pravzaprav, vidimo, nekdo je na to fotografijo, neznan avtor, je pripisal Dan svobode v Celju. Namreč za celjske Slovence je to takrat res pomenil nek dan zmagoslavja, dan osvoboditve od, recimo temu, nemškega primata. Na ta dan so se na trg pred stavbo, se pravi pred magistratom, že zjutraj zgrinjali sokoli, na konjih sokoli kot nekako najbolj zaveden del slovenskega prebivalstva, otroci slovenskih šol z zastavicami, dekleta in žene v narodnih nošah, godbe in pevski zbori, ter vsa ostala navdušena množica ljudi vseh starosti, družbenih slojev in političnih usmeritev, ki je zasedla, kot so takrat pisali časopisi, ogromni prostor na obeh straneh magistrata. In ta množica, ki jo vidimo na tej fotografiji, je čakala na prvi pozdrav slovenskih mestnih oblasti v zgodovini. In res je predsednik celjskega narodnega sveta, dr. Ernest Kalan, takrat eden vodilnih Slovencev v mestu, odvetnik, ob 10. uri dopoldan z balkona magistrata nagovoril zbrano množico, ki naj bi po poročanju slovenskega tiska štela kar 20 tisoč ljudi. Kot rečeno, na fotografiji lahko si malce ustvarite vtis, kako je takrat 6. novembra 1918 izgledal center mesta. Na zgornji fotografiji pa vidite takrat zbrane predstavnike slovenskih oblasti, slovenskega narodnega sveta, na čelu že omenjenim doktorjem Kalanom, ki ga vidite med njegovim nagovorom.
Govor je bil seveda trenutku in dogodku primeren, svoj pozdrav pa je že omenjeni dr. Kalan zaključil z naslednjimi besedami. Navajam, danes plapolajo na mestni hiši prvič slovenske trobojnice in ostanejo za večno. Živelo slovensko Celje, živela Jugoslavija. Kot sem že prej upozoril, Jugoslavija takrat formalno še ni obstajala, ampak že slaba dva meseca kasneje je prišlo do združitve z kraljevino Srbijo pod žezlom kralja Petra oziroma takratnega regenta njegovega sina Aleksandra Karadžorđevića. Na desni fotografiji vidite že omenjenega dr. Kalana na desni strani, ob njem na levi strani pa je prav tako gospod, ki je izredno ena verjetno najpomembnejših osebnosti celjske zgodovine v 20. stoletju, to je dr. Juro Hraševec, prvi slovenski župan Celja v njegovi zgodovini. Ravno letos bomo praznovali 100. obletnico, ravno maja, letos maja pred 100. leti je dr. Juro Hraševec namreč postal prvi slovenski župan in v obeležitev tega spomina bomo v jeseni skupaj z zgodovinskim društvom in za mestno občino Celje na naši fasadi tudi odprli eno tako spominsko tablo, ki bo govorila tako o dr. Hraševcu kot o takratnih dogodkih. No, vrnimo se na razmire v Celju od leta 1918. Kot rečeno, se je takrat celjski magistrat prvič v zgodovini znašel v slovenskih rokah, čemur so kot v drugih inštitucijah in v javnem prostoru sledile radikalne spremembe, zlasti na kadrovskem in jezikovnem področju. Uradni jezik na magistratu je seveda postal slovenski, predtem je bil nemški, čeprav je roko na srce se še nekaj časa čisto iz praktičnih razlogov uporabljal tudi nemški jezik in so recimo na nemške dopise še nekaj časa odgovarjali v nemščini. Med rezultate oziroma posledice prevrata leta 1918 in nastanka jugoslovanske države sodijo, kar je najpomembneje, tudi popolna slovenizacija vsega javnega življenja, najrazličnejša protinemška agitacija in ukrepi, posledično pa tudi zmanjšanje nemškega oziroma avstrijskega oziroma nemško govorečega in nemško čutečega prebivalstva na teh prostorih. Malce bolj popreproščeno lahko rečem, da je pravzaprav leta 1918, ko so Slovenci prevzeli oblast v mesto, da so sledile določene sankcije, tudi maščevanje za predtem podrejeni položaj in da so pravzaprav Nemci leta 1918 na nek način postali drugorazredni državljani oziroma drugorazredni meščani. Namreč najbolj pod udarom so bili zlasti uradniki in učitelji, ki so predtem delovali v celjskem mestnem uradu, v ostalih javnih službah in v šolah. Velik del njih je bil namreč na nek način primoran zapustiti Celje, zlasti zato, ker je bila seveda, kot sem že omenil, od leta 1918 uzakonjena obvezna uporaba slovenskega jezika v javnem življenju. Medtem ko je po drugi strani velik del zlasti Nemcev, ki so zlasti delovali na gospodarskem področju, se pravi trgovci, obrtniki, industrialci, nekaj o tem bomo povedali še kasneje, in ljudje svobodnih poklicov, kot so bili recimo zdravniki, odvetniki, pa je v mesto ostalo in se na tak ali drugačen način nekako prilagodilo novi družbeni in novi politični stvarnosti. Del ponemčenih Slovencev, predtem ponemčenih Slovencev, se je na nek način tudi reslovenizirao, bi lahko rekli, da se je tudi iz praktičnih razlogov nekako vrnil k svojim slovenskim koreninam, sicer pa so pomembno vlogo v tej slovenizaciji javnega življenja, slovenizaciji Celja in celjskega prostora, k temu prispevali tudi priseljenci iz drugih krajev nekdanje Avstro-Ogrske monarhije, predvsem priseljenci iz Primorske. Šlo je namreč za zavedne Slovence, ki so potem, ko je njihova matična domovina pripadla Italiji in zlasti kasneje, ko je v Italiji prišel na oblast fašizem z ostrimi protislovenskimi raznarodovalnimi ukrepi, nekako svoje zatočišče iskala na matičnem slovenskem ozemlju, se pravi na tem ozemlju, ki je pripadlo kraljevini Jugoslaviji. In glede na to, da je šlo za razmeroma izobražene ljudi z izrazito narodno zavestjo, so ti ljudje v veliki miri na nek način podprli, omogočali že omenjeno slovenizacijo
mesta. Vemo, da je Maribor pogosto označen kot za največje slovensko primorsko mesto in da je vloga Primorcev v Mariboru zelo dobro osvetljena. Naj povem, da je bila vloga Primorcev, priseljenih v Celje, v preteklosti manj znana, smo pa v našem muzeju pred 3 leti približno tudi pripravili eno razstavo, ki je govorila o številnih primorskih družinah, ki so svoj nov dom našle v Celju. Zakaj jih tudi omenjam? Zato, ker je to bila kategorija prebivalstva, ki je leta 1941 se znašla pod udarom nemških okupacijskih sil. Nadaljujemo z naslednjima dvema fotografijama, ob katerih bi želel povedati nekaj o že omenjenem položaju Nemcev po letu 1918. Za začetek nekaj statističnih podatkov. Po ljudskem štetju leta 1921, se pravi prvem štetju v Jugoslaviji, je v Sloveniji živelo dobrih 41.500 prebivalcev z nemškim maternim jezikom ali slabi 4% celotnega prebivalstva. Ob štetju leta 1931 pa se je to število zaradi izseljevanja in šibkega naravnega prirastka vidno zmanjšalo in padlo pod 30.000 oziroma dobrih 2,5% celotnega prebivalstva. Seveda so uradne jugoslovanske oziroma slovenske oblasti poskušale na različne načine zmanjšati statistični delež nemštva, zato podatki ne odslikavajo povsem realnega stanja. Teh rezultatov Nemci tudi niso priznavali oziroma so utrdili, da naj bi jih med vojnama na Slovenskem živelo med 50.000 in 70.000, kar pa so po drugi strani prav tako pretirane številke, skratka realno število Nemce oziroma nemških čutečih ljudi je treba iskati nekje vmes. Če izzamemo strnjeno naselitev na Kočevskem, tako imenovane Kočevarje, je največ Nemcev v Sloveniji živelo ravno na Štajerskem, kjer so bili raztreseni po trgih in mestih, največ na Mariborskem območju oziroma v severovzhodnem delu pokrajine. Je pa tudi na Celjskem bila nemška manjšina vse prej kot zanemarljiva. Ne sicer zaradi svojega števila, saj jih je na primer v mestu Celju po že omenjenih ne povsem točnih, a vendarle približnih podatkih, leta 1921 živelo manj kot 900, leta 1931 pa niti 500 ne. Še manjše, recimo, je bilo število v ostalih krajih, kot na primer Štorah, Vojniku, Konicah, Šoštanju, Rogatcu. A vendarle je bila nemška prisotnost v omenjenih krajih, pa tudi ponekod drugje, očitna in vse prisotna. Ob poudarjeni narodni zavesti ter bogati kulturni in politični tradiciji, iz katere so izhajali, je bila zanje značilna zlasti gospodarska moč. Namreč največja industrijska podjetja na Celjskem in v samem Celju so bila v nemških rokah. Manjši del je bil v slovenskih. Seveda naj izpostavim gotovo največje podjetje takrat v Celju, pa tudi verjetno v širšem slovenskem in celo jugoslovanskem prostoru, je bila tovarna emaljiranih izdelkov. Vesnova tovarna in na desni strani vidite njenega zadnjega lastnika, Maksa Adolfa Vesna, ki ga bomo kasneje tudi omenjali še v drugem kontekstu. Na levi strani, kot nekako primer nemške gospodarske moči v mestu, pa je fotografija znane Rakuševe železnine, na današnji stani tudi ulici. Rakuš je bil takrat eden najpomembnejših celjskih veletrgovcev, ki je bil tudi močan člen te nemške narodne skupnosti v mesto in je imel seveda velik vpliv tako na politično, kot družbeno in predvsem gospodarsko življenje v mesto. Ob njih seveda še vrsta drugih obratov. Močan položaj so Nemci imeli tudi v bankah in denarnih zavodih. Kljub agrarni reformi so ohranili dosti veleposesti, med njimi je bil visok odstotek izobražencev in ljudi svobodnih poklicev. Zlasti pa je bilo veliko dobro stoječih trgovcev in obrtnikov, kot sem že omenil. Zato ne preseneča, da so Nemci predstavljali dosti močnejšo in vplivnejšo skupino, kot bi to bilo mogoče sklepati glede na njihovo število. Povrhu tega, pa kar je tudi zelo pomembno, je bilo od njih posredno, kot recimo njihovih uslužbencev, delavcev, strank, odvisno tudi precejšnje število Slovencev. V prvih letih, tudi to sem že malce omenjal, po koncu prve svetovne vojne, je bila splošna politična klima Nemcem sila nenaklonjena. Postopno umirjanje pa so Nemci izkoristili tudi za svoje politično organiziranje.
Celje je ob Mariboru in Kočevju postalo tretji center tako politične kot gospodarske, socialne in kulturne dejavnosti nemške manjšine. Tu je izhajal nemški, dokaj nacionalistično usmerjeni list Cilje Zeitung, delovalo je moško pevsko društvo, pa telovadno društvo Atletik in smučarski klub. Zelo dejavna je bila evangeličanska cirkev z nemškim upravnim jezikom in podobno. Ob uvedbi kraljeve diktature leta 1929 je bilo to nemško društvo, tako kot slovenske in ostale stranke, sicer prepovedano, a ravno v tem obdobju so se jugoslovanske oblasti s svojim zunanjim političnim približevanjem Nemčiji odločile za spremembo svoje manjšinske politike ter nemški manjšini odobrile kar nekaj dolgo časa za manj zahtevanih pravic in privilegijev, zlasti na šolskem in društvenem področju. Naj kot ilustracijo omenim, da recimo, da je dolgo časa tudi pred društvom narodov potekal spor za vrnitev že omenjene celjske hiše nemški manjšini, kar pa ta manjšina ni dosegla. Med drugim, kar je morda najpomembneje, je bilo leta 1931 tudi v Sloveniji dovoljeno ustanavljanje krajevnih skupin Švabsko-nemške kulturne oziroma prosvetne zveze pod nemškim skrajšanim imenom bolj znane kot Kulturbund. Znotraj nemške manjšine je takrat, se pravi v 30-ih letih, v ospredje vedno bolj prihajala mlajša generacija, tako imenovanih prenoviteljev, ki se je za razliko od starejših predstavnikov radikalnega avstrijskega, a vendar liberalnega nemštva, vedno bolj istovetila z nacionalsocialistično ideologijo ter njenimi predstavami v življenjskem prostoru nemškega naroda. Tako imenovani Volksdeutschi na jugovzhodni, kot tudi drugih mejah nekega namišljenega velikega nemškega rajha, so po svojem trdnem prepričanju predstavljali predhodnico velikega nemškega naroda na zgolj začasno in krivično izgubljenih nemških tleh, ki pa bodo kmalo ponovno osvobojena in priključena matici. In spodnja Štajerska naj bi leta 1918 po nemških predstavah po krivici pripadla Jugoslaviji. Ko je leta 1933 v Nemčiji prevzel oblast Hitler, se je nacifikacija nemške manjšine še stopnjevala. In ravno celjski Nemci, katerih najbolj vneti posamezniki, so že leta 1933 nosili značke s kljukastim križem ter javno dvigali desnice v hitlerjevski pozdrav, so bili to zadevno nadse aktivni in agilni. Celjska krajevna skupina že omenjenega Kulturbunda pa je po mnenju avstrijskega konzula v Ljubljani že leta 1934 veljala za duhovno središče nacionalsocialističnega gibanja v Dravski panovini, kamor je takrat spadala večina Slovenije. Kot že rečeno, so jo v največji miri financirali industrialci, načelo z Vestnom, omenjam pa naj tudi recimo trgovca Štigarja, celjskega trgovca Štigarja, katerega sin je recimo postal celo mladinski nemški vodja za vso Slovenijo in Zagreb, njihova vila pa je postala središče nacistične vzgoje nemške mladine. Razvajena dejavnost in aktivna nacistična propaganda sta seveda naleteli na ostro nasprotovanje Slovencev, posledično tudi na protinemške izgrede in bojkot nemških trgovcev, medtem ko so jugoslovanske oblasti tolerirale in se niso odločale za radikalnejše ukrepe. Do sprememb v tem odnosu je postopoma prihajalo šele sredi 30-ih let, ko so nove jugoslovanske oblasti ravno zaradi nacistične agitacije začele postopoma razpuščati krajevne skupine Kulturbunda. A takrat je bila nemška manjšina, zlasti njena mladina, že skoraj povsem prežeta z nacistično miselnostjo oziroma v rokah nacificiranega vodstva ter svojo dejavnost osredotočila zlasti okrog dovoljenih športnih, pevskih ali gasilskih društev ter ilegalnih organizacij. S Hitlerjevim osvajalskim pohodom po Evropi se je nacistično navdušenje le še stopnjevalo in po dovoljeni obnovi delovanja Kulturbunda jeseni 1939, se pravi dobro leto in pol pred okupacijo, so si njegovi voditelji prizadevali vanj pritegniti čim več pripadnikov manjšine, tudi tistih, ki so dotedaj stali ob strani in nacističnim idejam niso bili najbolj naklonjeni. Namreč zelo posplošeno bi bilo govoriti, tudi nepravično, če bi dejali, da so bili vsi celjski Nemci prepričani nacisti.
Prav tako so se po letu 1938 začeli k Nemcem prištevati tudi nekateri ljudje slovenskega porekla, ki so podlegli kulturbundovski nacistični propagandi, še več pa je bilo takšnih, ki so v kulturbund vstopali iz pragmatičnih razlogov oziroma ker so bili eksistenčno odvisni od nemških delodajalcev. Naj ob tem povem samo na kratko še, da je ravno v drugi polovici 30-ih let na Štajerskem, zlasti na Mariborskem območju, se pravi na območju, ki je mejilo na Tretji rajh, ta marca 1938, pravzaprav s priključitvijo Avstrije, pride že do slovenskih meja, da je bilo precej ljudi, sicer slovenskega rodu, ki so govorili slovenski jezik, ampak ki so vendarle v Hitlerju in v hitlerizmu videli neko svetlo bodočnost, zlasti za lastne razmeroma neprijazne socialne in gospodarske razmere, namreč za kraljevino Jugoslavije je bila to zadevno precej nepravična in zaostala država in zato je ta odnos zlasti preprostega prebivalstva do Hitlerja bil dosti bolj pozitiven, recimo, kot pa morda danes bi želeli priznati. Vrnimo se nazaj k tej nemški manjšini. Njen končni cilj je bil namreč priključitev spodnje Štajerske k nemškemu rajhu, kar je bilo po priključitvi Avstrije, zlasti pa po izbruhu druge svetovne vojne, če dalje bolj verjetno in tega so se zelo dobro zavedali tudi slovenski Nemci. Poleg aktivne propagande, izobešanja nacističnih zastav in drugih manifestacij, na katerih so vedno bolj odkrito zahtevali priključitev k rajhu, so stekle tudi aktivne priprave na okupacijo in pomoč pri njej. Okupacija je bila pravzaprav zgolj vprašanje časa. Ne le let, ampak samo mesecev. In tega so se ljudje, tako Nemci kot Slovenci, pravzaprav zelo dobro zavedali. Organizirana je bila vohunska mreža, ki je zbirala zaupne podatke vojnega in gospodarskega značaja, nastajali so seznami s karakteristikami Slovencev, tako tistih Nemcev naklonjenih, kot Nemcem oziroma nacistom nasprotnih. V okviru kulturbunda so celo organizirali povojaško urjenje po vzoru SA, te nacističnih paravojaških skupin. Nemci na Celjskem so na ta način okupacijo pričakali dobro pripravljeni in odlično organizirani, obveščevalna mreža že omenjenega Wernerja Štigarja, ki je leta 1940 pred aretacijo pobegnil Gradec, pa je po mnenju celovškega gestapa bila celo najboljša v celi Jugoslaviji. Konec marca 1941 so pod pretvezo ogroženosti v Nemčijo evakuirali večino kulturbundovskih funkcionarjev iz Slovenije. V resnici so tja prišli po zadnje inštrukcije za prevzem oblasti in se takoj aktivno vključili v priprave na okupacijo. Ob vdoru nemške vojske so se na to večinoma kot posebni vodniki nemških čet vrnili v domače kraje, pomagali organizirati zasedbeni aparat, ter v njem vsaj na lokalnem nivoju prevzeli pomembne položaje. Zlasti pa po glavitni miri odločali o usodi svojih slovenskih sosedov. Zanimivo, med njimi recimo je bil tudi kasnejši celjski župan Robert Himar, nemški Celjan, in veliko vlogo tako pri tej obveščevalni dejavnosti in kasneje tudi pri pomoči okupacijskim enotam, pa je imel že omenjeni Max Adolf Westen. Nadaljujemo z naslednjo fotografijo. Ob kateri bi želel še enkrat nekako strniti in podariti in ponazoriti, kakšne predstave so pravzaprav Nemci gojili oziroma kakšen odnos so imeli do spodnje Štajerske in kakšni so bili njihovi načrti v zvezi z njo. Namreč, treba je podariti, da so Nemci na obeh stranih meje delili skupno navdušenje in načrte v nemški priključitvi slovenske oziroma spodne Štajerske. Ker se pri svojih zahtevah niso mogli utemeljeno opirati na večje število tukaj živečih Nemcev, prej sem navedel nekaj podatkov, nekaj številk, so jih argumentirali s trditvijo, da tudi to ozemlje sodi v tako imenovani prastari nemški kulturni oziroma življenjski prostor ter vindišarsko teorijo. Po tej teoriji tukaj živeči prebivalci naj ne bi bili Slovenci, temveč Nemcem naklonjeni Vindišarji.
Le ti naj bi bili nekje vmes med narodno zavednimi Slovenci na eni ter Nemci na drugi strani. Govorili naj bi slovenščini podobno narečje, a bili obenem tako zgodovinsko in kulturno, kot po svojem čutenju in interesih vedno tesno povezani z Nemci in Nemštvo. Zato je na podlagi teh teorij na slovensko-štajersko treba gledati kar kot na nemško obmejno krajino, ter jo kot nekatere druge dele slovenskega ozemlja priključiti Avstriji oziroma Nemčiji. Te kvazi znanstvene teorije so se seveda povsem ujemale z ideologijo nemškega nacionalnega socializma oziroma nacizma, saj je bila ob rasni ideologiji, ob antisemitizmu, ob antibolševizmu, ravno zahteva po združitvi vseh Nemcev v eni državi eden od temeljev Hitlerjevega političnega programa. Ko je slednji leta 1933 v Nemčiji prišel na oblast in konec 30-ih let začel svoj osvajalski pohod po Evropi, so najrazličnejše aneksionistične teorije dobile nov zagon, ter še posebej po priključitvi Avstrije zaživele v povsem konkretni podobi in obliki. Na seznamu graške izpostave se je tako nahajalo več kot 1000 zaupnikov iz vrst nemške manjšine, na katere bi se bilo mogoče obrniti v okupaciji. Med njimi je bilo kar 120 iz Celja in to, kot rečeno, ti so ljudje so sodelovali pri pripravah in sami izvedbi okupacije. Že več kot leto in pol trajajoča vojna v Evropi ter mogočna Hitlerjeva armada na slovenskih mejah je večino tukajšnjega prebivalstva, zlasti tistega nacionalno najbolj zavednega ter protifašistično usmirjenega, navdajala z nelagodjem in zaskrbljenostjo, ter se na predvečer začetka vojne na jugoslovanskih tleh prevesila v preteče slutnje okupacije in strah pred vsem, kar bo leta prinesla sabo. Že zadnje tedne pred vojno sta se med ljudmi širila strah in zbeganost. Zadnja velika patriotska in protifašistična demonstracija v Celju, podobno je bilo tudi v nekaterih drugih krajih, je bila 27. marca zvečer, ko je več tisočglava množica demonstrirala proti sodelovanju v trojnemu paktu. Vsa reč je bila zanimiva zlasti za otroke, ki so v družbi odraslih s prižganimi baklami vzklikali kralju Petru, poslušali govornike z balkona celjskega magistrata ter sodelovali pri povorki po glavnih celjskih ulicah. Ta fotografija zelo dobro ponazarja te demonstracije, se pravi te demonstracije proti trojnemu paktu, proti silam vsi. Ko sem prej omenjal, da je bilo to zlasti zabavno, zlasti za otroke, naj opozorim, da je ravno o teh dogodkih v svojih spominih na poti pride vse naproti, pisal tudi Bruno Hartmann, priporočam to knjigo. Sicer je pa zanimivo, kar tudi ostali pričevalci navajajo, da so te protifašistične demonstracije takrat imele res vse narodni, vse slovenski značaj in da je bilo Celje eno redkih mest v Sloveniji, kjer so pravzaprav štric na nek način hodili Slovenci tako katoliške, kot liberalne, kot socialistične usmeritve. Namreč vsi so se zavedali, kaj čaka slovenstvo, če bo Hitler okupiral njihovo takratno domovino. Na cvetno nedeljo, 6. aprila, nov slajd, so nemška letala bombardirala Beograd, v Jugoslavijo pa so ze vseh strani vdrle enote nemške vojske in njenih zaveznic. Slabo vodena, organizirana in upremljena jugoslovanska vojska, dodatno oslabljena zaradi nacionalnih nasproti in zapoznele mobilizacije, je razpadla v 10 dneh, Kran in vlada sta zbežala v London in z Jugoslavijo je bilo konec. Slovensko zemlje je kljub velikemu številu slovenskih prostovoljcev, ki so želeli braniti domovino, padlo med prvimi, saj so ga že v nekaj dneh v celoti zasedli italijanski, mađarski in nemški okupator. Prve nemške enote so v Celje prispele 11. aprila 1941. Ta prihod in sprejem nemške vojske je dobro dokumentiran z vrsto pelikanovih fotografij. Nekaj teh fotografij lahko vidite tudi v tem času pred našim muzejem. Posnetih večinoma ravno pred celjskim magistratom, na katerem sta takrat, kot lahko vidite, že plapolali dve zastavi z kljukastim križem. Kot rečeno, gre za znane fotografije dogajanja 11. aprila in par dni kasneje v Celju.
ki nekako ponazarjajo duh tega časa, vidimo nemške vojake, vidimo pa tudi navdušeno množico ljudi, ki so to vojsko takrat pričakali in sprejeli. Namreč tako na celjskih ulicah kot v nekaterih ostalih krajih je okupatorsko vojsko pričakalo precej ljudi. V prvi vrsti so bili seveda domači Nemci in Nemškutarji oziroma ljudje, ki so se tako drugače čutili bolj Nemce kot Slovence in ti so seveda pozdravljali prihod, kot so sami rekli, osvoboditeljev. Ali pa so, kot rečeno, pri tej okupaciji in prevzemu oblasti celo sodelovali. Še veliko več pa je bilo seveda Firbcev, ki so hoteli na lastne oči videti prihod moderno opremljene armade. Ta je navduševala marsikaterega spodnje Štajerca, ki je pred dvemi desetletji še služil avstrijskemu cesarju, ter se na nek način še čutil povezanega z nemškim orožjem. Pri večini ljudi pa vzbujala strah in spoštovanje, ki se je zaradi tako hitrega zloma stare jugoslovanske oblasti in vojske še povečalo. Treba je tudi v resnici na ljubo priznati, da si je nasploh veliko slovenskega, zlasti preprostega prebivalstva, kot tudi marsikdo izmed tukajšnjih Nemcev, obetalo neke vrste obnovo nekdanje monarhije z večjim redom in boljšim življenjem, a že kmalo je zlasti zaradi nasilnih protislovenskih raznarodovalnih ukrepov pri mnogih nastopilo razočaranje. Se pravi, ko opazujemo te fotografije in ko tudi ocenjujemo odnos takratnega prebivalstva do okupatorja, je pravzaprav treba biti previden, potrebno je gledati z očmi takratnega časa. Res je, marsikdo je z navdušenjem, zlasti celjski Nemci, čeprav tudi oni ne vsi, recimo Alma Karlin je bila odločna nasprotnica nacizma, je marsikdo, kot rečeno, pozdravil okupacijo, pri čemer nekateri iz praktičnih razlogov, ljudje so bili tudi oportunisti, ne, so pozdravljali vsako oblast. Marsikdo pa je bil to zadevno precej naiven, ker je kot rečeno mislil, da se vrača stara monarhija, ki je bila pri večini zlasti starejših ljudi relativno dobro zapisana, medtem ko, kot to, tudi to sem že omenjal, na jugoslovansko državo precej ljudi ni gledalo s tolikšnimi simpatijami. Seveda pa je stvarnost pokazala, da ne gre za neko restauracijo Avstro-Ogrske monarhije, kjer bi Slovenci imeli neke kulturne in politične pravice, ampak da gre za nek popolnoma nov, brutalen nemški nacionalni socialistični red z osnovnim ciljem in namenom ponemčiti spodnjo Štajersko in ponemčiti tukajšnje prebivalstvo. Še preden je bila jugoslovanska kraljeva vojska dokončno poražena, je Adolf Hitler jugoslovansko in s tem slovensko ozemlje razdelil med štiri oziroma v slovenskem primeru tri okupatorje. Kot vemo, si je Nemčija otrgala največji kos, saj je pripadla vsa spodnja oziroma slovenska Štajerska, severni del Dolenske, Mežiška dolina in Gorenska, skupaj približno 10.000 kvadratnih kilometrov ozemlja. Celotno slovensko ozemlje pod nemško okupacijo je bilo razdeljeno v dve začasni pokrajinski upravni enoti, in sicer spodnjo Štajersko, tako imenovani Untersteiermark, s središčem v Mariboru ter zasedena območja Koroške in Krajinske s sedežem na Bledu. Takšna razdelitev naj bi trajala zgolj do njune priključitve oziroma z drugimi besedami aneksije k sosednjima pokrajinama Štajerski in Koroški ter s tem nemškemu rajhu. A je nato ostala nespremenjena vse do osvoboditve. Vsi trije okupatorji, se pravi tako Madžari kot Italijani in Nemci, so namreč zasedeno slovensko ozemlje nameravali čim prej tudi pravno, formalno priključiti k svojim državam. Medtem, ko je to Madžarom, Italijanom pravzaprav takoj posrečilo, njim je to uspelo že v prvem letu okupacije, pa to zadevni nemški načrti niso bili nikoli realizirani. V veliki miri tudi zaradi hitrega in odločnega upora tukajšnjih Slovencev. Kar pa seveda nemškemu okupatorju ni preprečilo, da ne bi zasedeno ozemlje v mnogih pogledih smatral in upošteval kot že priključenega, ter posledično nanj tudi širil posamezna področja nemškega prava oziroma ga vključeval v nacistični, politični in gospodarski sistem. Dejansko, praktično so Nemci
na to ozemlje gledali kot na sestavni del Tretjega rajha. In tudi na nekaterih vojaških zemljevidih tega časa bomo videli, da je spodnja Štajerska, kot tudi Gorenjska in slovenski del Koroške, praktično vključen v nemško državo oziroma v Tretji rajh. Posledično je pravzaprav že par dni po okupaciji okupator to območje upravno preoblikoval in na njem uvedel civilno pravo, ki jo je na Štajerskem vodil doktor, verjetno ste že slišali, znam, doktor Siegfried Überreiter. Ta je svoj položaj nastopil z jasno začrtanimi nalogami in cilji, ki mu jih je nemški Führer Adolf Hitler za vsak slučaj še enkrat ponovil 26. aprila, ko je Hitler obiskal pri svojem obisku Maribora, ter mu v osebnem razgovoru ukazal te znane besede. Naredite mi to deželo nemško, tako nemško, kot je ostala Štajerska. Se pravi, dolgo časa je marsikdo mislil, da je te besede Hitler izrekel ob svojem obisku iz balkona Mariborskega magistrata. Temu ni bilo tako, kot vemo, je pa te besede ponovil na štabnih razgovorih in tudi pri svojem obisku v Mariboru, že omenjenemu Überreiterju. Vrnimo se torej nazaj na te ukrepe, na kakšen način naj bi se uresničil ta Hitlerjev ukaz. V skladu z že omenjeno vindišarsko teorijo naj bi se tukajšnji prebivalci čim prej naučili nemškega jezika ter v roku 4 do 5 let postali Nemci. Ali z drugimi besedami, prav tako pogosto ponavljanimi na raznih propagandnih zborovanjih med okupacijo, Slovenci naj bi se v tem času oziroma čim prej naučili ne le nemško govoriti, pisati in brati, temveč nemško tudi razmišljati. Se pravi, čim prej je potrebno iz tukajšnjega prebivalstva narediti prave Nemce. Vse, kar je kakorkoli ponazarjalo ali pa spominjalo na slovenski značaj dežele, je moralo nemudoma izginiti. Okupatorske oblasti so prepovedale uporabo slovenskega jezika, odstranjevale slovenske napise, spreminjale in ponemčevale krajevna in osebna imena. Na levi strani imate en nemški razglas, ki zelo konkretno, ki zelo natančno zapoveduje, kako je potrebno in dokdaj je potrebno spremeniti vse javne napise, priimke. Skratka, vse, kar bi tako v javnem kot zasebnem življenju spominjalo na slovenski značaj spodnje Štajerske oziroma te dežele. Razpuščena so bila vsa društva, politične ter druge organizacije, nacisti pa so množično uničevali tudi temelje slovenske materialne kulture. Tako je bila odstranjena ali uničena večina javnega, se pravi šolskega, društvenega in knjižnega fonda, med drugim tudi vsa knjižna zaloga celjske Mohorjeve družbe, ki so jo v več kot 10 tovornjakih odpeljali v Radeče in jo tam zmleli. Nacistični nemški okupator je skušal čim prej zatreti in uničiti vse, kar bi na kakršenkoli način pričalo o slovenskem jeziku, kulturi in videzu dežele. Nad Slovenci na okupiranem ozemlju se je pričel vršiti etnocid, se pravi uničevanje narodne in kulturne identitete določene etnične skupine v najstrožjem pomenu te besede. Na desni fotografiji, pa zgolj za ilustracijo, še prizor rušenja srbske pravoslavne cerkve. Ta cerkev je bila postavljena in posvečena leta 1932, se pravi, ni dočakala niti svoje 10. obletnice. Zakaj so se nacisti tako brutalno znesli nad pravoslavno cerkvijo? Spet, če povežemo to, o čemer smo že govorili, po nemški zlasti nacistični teoriji je leta 1918 zemlje po krivem pripadlo jugoslovanski oziroma v njihovem pojmovanju srbski državi, srbski kraljevini, zato je bilo treba nemudoma iz celjskega javnega prostora odstraniti vse, kar bi tako ali drugače spominjalo ne le na slovenstvo, ampak še posebej na državo, na kraljevino Jugoslavijo. In morda samo še
zaključek, kot rečeno, še par besed o ostalih raznarodovalnih ukrepih s ciljem, kot rečeno, etnocida in kulturocida oziroma z drugimi besedami popolnega uničenja slovenstva na teh prostorih. Namreč ob teh ukrepih se je že v prvih dneh okupacije začel izvajati obračun s tistim delom prebivalstva, ki je po nemških predvidevanjih predstavljal največjo oviro tovrstnemu raznarodovanju. Temeljni načrt za uničenje slovenskega naroda kot etnične enote je namreč ob nemški kolonizaciji, se pravi naseljevanju Nemcev na te prostore, ter popolnem ponemčenju preostalih Slovencev, predvideval izgon velikega dela narodno najbolj zavednih Slovencev in protifašistov, predvsem izobražencev ter drugih kulturno in gospodarskih močnejših slojev slovenske družbe, katerih imetje je bilo predvidenje za utrjevanje nemštva v tej zasedeni deželi. Se pravi, Nemci so vedeli, da če želijo uresničiti svoje cilje in če želijo čim prej ponemčiti tako deželo kot ljudi, je treba iz te dežele fizično odstraniti njeno nacionalno elito. Osnovne smernice za množičen izgon Slovencev, v katerih so bile določene kategorije prebivalstva, ki ga je bilo treba izseliti oziroma izgnati, kar je primernejša beseda, je predpisal državni vodja SS, zloglasni Heinrich Himmler, in jih 18. aprila 1941 sporočil, predal oziroma izrekel na svojem tajnem obisku v Mariboru. Najprej naj bi izgnali, kot že rečeno, slovensko inteligenco, vključno z duhovniki, se pravi učitelje, advokate, profesorje, uradnike, duhovnike, se pravi vse, intelektualno elito Slovencev, ki je imela močno slovensko narodno zavest in ki je konec koncev leta 1918 takoj drugače tudi sodelovala pri slovenskem prevzemu v oblasti v mesto, gre za neke vrste novo maščevanje, povratno maščevanje. No, potem za njimi naj bi izgnali v tako imenovanem drugem valu izgona, naj bi izgnali vse tiste, ki so se po letu 1914, zlasti pa po 1918, priselili na Štajersko oziroma v Celju. V prvi meri največ tih priseljencev je bilo že omenjenih primorskih Slovencev, pa tudi Slovencev iz ostalih delov Slovenije, recimo iz Gorenjske, Dolenjske in iz ostalih delov. Medtem, ko bi naj v tretjem valu izgona bi bili na vrsti prebivalci obmejnega pasu ob Sotli in Savi. Zakaj? Zato, ker je šlo za obmejno področje Tretjega rajha in na domove teh Slovencev, se pravi preprostega podeželskega prebivalstva, naj bi in tudi so že jeseni 1941 začeli naseljevati Nemce iz ostalih delov Evrope, prve vrsti Kočevarje, pa tudi iz Bukovine, iz ostalih delov. In ti Nemci, nemški kolonisti naj bi utrdili nemštvo, se pravi to nemško identiteto, nemško zavest na obmejnem delu nemškega rajha. No, v četrti skupini predvideni za izgon pa naj bi bili izgnani vsi tisti, ki iz bodi si rasnih, bodi si iz političnih razlogov ne bi bili primerni za članstvo v Štajerski domovinski zvezi, to je bila pa neka krovna organizacija, ki je pravzaprav usmerjala vse plati javnega življenja, tako od šolstva do gospodarstva. Skupno naj bi z območja, ki ga je zasedel nemški okupator, izgnali od 220 tisoč do 260 tisoč ljudi. Od tega širšega celjskega prostora od 30 tisoč do 40 tisoč oseb. Skoraj tretjino takratnega prebivalstva. Ta velikopotezni načrt iz različnih razlogov, tudi zaradi osvobodilnega boja, sicer ni bil realiziran in dejansko je okupatorju uspelo izgnati približno 65 tisoč ljudi, kar je pa še zmeraj ogromna številka. Upoštevajoč vse tiste, ki so se pred izgonom rešili z begom na drugo zasedbeno območje, ter kasneje izgnane svojce partizanov in pobitih talcev, je bilo med vojno vyznanstvo cirka 80 tisoč Slovencev. Se pravi približno 10% celotnega prebivalstva pod nemško okupacijo. Samo za ilustracijo, točnega števila izgnanih ljudi iz Celja
pravzaprav nimamo, lahko pa povem, da je na seznamu izgnanih Celjanov v letu 1941 iz nemških seznamov, na teh seznamih se nahaja več kot 1200 ljudi neposredno iz Celja. Gre za pripadnike, kot rečeno, teh kategorij, se pravi inteligenco, primorce, skupaj za člani njihovih družin. Ljudem iz prvih dveh točk Himmlerjevih smernic, se pravi izobražencem in priseljenim po letu 1914, je, kot rečeno, bil namenjen prvi udarec okupacijskih oblasti. Prvim posamičnim aretacijam so na podlagi sestavljenih seznamov sledile množične aretacije, ki so jih izvajali orožniki in policisti, kot vodniki pa so pri njih sodelovali domači Nemci oziroma člani Kulturbunda. 15. aprila, se pravi že 4 dni po okupaciji, je prišlo do množičnih aretacij, najprej v Mariboru, naslednjega dne pa tudi v Celju, ter tako postopoma po vseh večjih in manjših krajih. Že 29. aprila 1941 je politični komisar Velikega Celja, Anton Dorfmeister, gre za najvišjega nacističnega funkcionarja v času okupacije, vemo, da je, ki je bil ubit v partizanski zasedi februarja 1945 in zaradi in v povračilo za njegovo smrt pa so potem na stranicah obesili 100 talcev, zgolj mimo grede. Skratka, po njegovih besedah naj bi ta akcija aretacij v mestu zajela približno 300 oseb, v okolici Celja pa še 250. Aretirance iz Celja in drugih bližnjih krajev so najprej zaprli v celjsko mestno kasarno in kapucinski samostan, nato pa jih večje število prestavili v Stari Pisker, se pravi v celjske zapore. Tja so že od 22. aprila naprej zapirali tudi prve aretirance iz Šmartnega v Paki, Vojnika, Laškega in Savinjske doline, postopoma pa so vanj prihajali tudi zaporniki iz drugih krajev na Celjskem, ki so bili predtem zaprti v različnih tamkajšnjih lokalnih zaporih in drugih poslopih. Del aretiranih so odpeljali v mariborske zapore, na levi strani zgore vidimo, se upravičujem, prihod aretiranih Slovencev v Melsko kasarno v Mariboru. Večina teh aretiranih Celjanov pa se je znašla v Starem Piskru, ki je služil kot največje prehodno taborišče za deportacije ljudi z celjskega področja in maja 1941. Je bilo v njem zaprtih že več kot 700 oseb, večinoma moških. Na fotografijah ob omenjeni fotografiji prihoda aretirancev prigona, se pravi pripeljanih aretirancev v Maribor. Vidite še spodaj fotografijo zapornikov v celjskem kapucinskem samostanu pri telovadbi, pri obvezni telovadbi. Zgoraj desno vidite razglas, na katerem je javnost obveščena o zaplenitvi premoženja teh aretiranih, teh zaprtih Slovencev. Na spodnji fotografiji pa vidite fotografijo Starega Piskra, oziroma celjskega zapora. Na tem mestu upam, da sem zdaj le s tem morda res malce daljšim uvodom, upam, da je vendarle ni bilo prenaporno, prezahtevno, nekako pripeljal to zgodbo do dogajanja v samih zaporih leta 1941, ki so in do teme, o kateri bo nadaljevala kolegica Alenka. Jaz se vam zahvaljujem za pozornost in upam seveda, da tudi ob prvi priložnosti, ko bo to mogoče, si razstavo ogledate, da obiščete tudi druge razstave, ki jih za vas v Celju pripravljamo različne kulturne inštitucije in seveda se vam še enkrat zahvaljujem, te vas lepo pozdravljam. Tone, najlepša hvala. Ja, jaz lahko samo ponovim njegovo zadnje povabilo. Razstava, ki je vezana na to predavanje z enakim naslovom, panojska razstava je tudi od danes naprej na ogledu, se pravi tule Permiško knjižko na Zelenici. Še vedno tudi lahko si ogledate razstavo Industrije Celje, pa razstave Muzeja novejše zgodovine in ostalih inštitucij.
dajte pogledati. Tone, tebi še enkrat najlepša hvala za ta res izčrpen uvod. Jaz pa sedaj besedo predajam kolegici Alenki Hren-Medved. Najlepša hvala za besedo. Hvala tudi kolegu dr. Tonetu Kregarju za tako izčrpno in pa zelo zanimivo predavanje. Sama pa bi kar nadaljevala zgodbo o celjskih zaporih, kjer se začenja tudi zgodba naše razstave. Pred nami je fotografija oziroma razglednica kapucinskega samostana iz leta 1940, ki se je že eno leto zatem spremenil v začasen zapor za slovensko oziroma celjsko ter okoliško intelektualno elito, za izobražence, narodno zavedne Slovence in pa predvsem priseljence v naše kraje iz Primorske po letu 1914. Kot je bilo že rečeno, so kapucinski samostan v zapor spremenili 22. aprila. Prvi zaporniki so bili aretiranci in duhovniki. Najprej so tja pripeljali zapornike iz Laškega, kasneje so se jim pridružili še Italijani, Okoličani in Savinčani, med njimi tudi znani akademski slikar Albert Cirk, o katerem bo beseda tekla tudi kasneje. V kapucinskem samostanu je bilo zaprtih kar 160 intelektualcev, uslužbencev in obrtnikov ter kar 80 duhovnikov. Skupaj z zaporniki je v samostanu sprva prebivalo še 6 patrov, ki pa so jih kasneje tudi aretirali in pridružili zapornikom. V samostanu so veljala stroga pravila, vsi zaporniki so se morali tako tukaj v kapucinskem samostanu kot tudi v Starem Piskru dnevno udeleževati izčrpavajoče telovadbe na samostanskem dvorišču. Zapornike so tukaj v kapucinskem samostanu lahko občasno celo obiskovali njihove žene, nekaj časa v začetku njihovih zaporniških dni pa so jim lahko dostavljali celo pakete od svojcev. Večino internirancev, ki so bili v prvih dneh okupacije zaprti v Starem Piskru in kapucinskem samostanu, so nato izgnali v Srbijo in na Hrvaško. Prvi transport je iz samostana odšel 25. maja 1941, poslali so jih v grad Reichenburg oziroma današnjo Brestanico. 28. junija pa so samostan ukinili oziroma ukinili so zapor v samostanu. Prostori samostana pa so postali zbirališče zaplenjenih knjig. In prav tukaj v kapucinskem samostanu se je porodila ideja, da bi začeli izdajati ilegalni humoristični list Kapucinski toti. Samo trenutek. Tukaj vidite naslovnico novega tote, ki sicer ni isti kot Kapucinski toti. V času med obema vojnama je bil v naših krajih zelo priljubljen humoristični list, toti list in kasnejši novi toti, ki ga je v Mariboru izdajal Božo Podkrajšek. Kot zanimivost naj povem, da je bil eden izmed ilustratorjev oziroma karikaturistov novega tota in totega lista tudi že omenjeni Albert Cirk. In tudi tole naslovnico je ilustriral Celjan Albert Cirk. Kot sem že začela, zaporniki, predvsem tisti mlajše generacije, so v svojih, lahko bi rekli, predvsej dolgočasnih zaporniških dnevih na dvorišču kapucinskega samostana radi zbijali različne šale in v teh šaljivih urah se je porodila tudi ideja, da bi začeli izdajati svoj humoristični list z naslovom Kapucinski toti. Avtor te ideje naj bi bil duhovnik Jakob Sem in druščina se je kmalu organizirala in začeli so z izdajo kapucinskega totega lista. Prvi urednik je bil Franjo Vilhar, nekdani ravnatelj gostilničarske pivovarne v Laškem,
Ilustriral pa jih je, kot že rečeno, Albert Sirk, ki je za prve štiri številke totega lista oziroma kapucinskega tota prispeval kar 14 ilustracij. Peto številko kapucinskega totega pa je uredil duhovnik Jakob Sem, tudi eden izmed idejnih pobudnikov za izdajanje lista. Saj so urednika Franja Vilharja takrat že premestili v Reichenburg oziroma Melsko kasarno v Mariboru. Med 8. majem in 20. junijem 1941 je tako izšlo pet številk kapucinskega tota. Pa da si pobliže ogledamo kapucinskega tota oziroma ilustracije. Kot sem že rekla, ilustriral ga je Albert Sirk in veliko srečo imamo, da so se vse do danes ohranile izvirne ilustracije kapucinskega totega lista v tisti prvotni obliki, torej v obliki skic, kot tudi že potem v tiskani obliki. In tukaj vidimo eno izmed skic, ki govori zgodbo o Otmarju Podkrižniku, uradniku iz Laškega, ki je bil zaprt v kapucinskem samostanu in je, njegova naloga je bila, da je pometal vhod v samostan. To je delal izredno zavzeto in sicer ne zato, da bi imel kakšno hudo željo po čiščenju, ampak zato, da je lahko nekaj časa preživel izven samostanskih vrat in tako navezal stike z zunanjim svetom z mimoidočimi, ki so hodili mimo samostana. Tukaj spodaj pa vidimo tudi podpise, predvidevamo lahko, da so to podpisi tistih, ki so izdajali ta list kapucinski toti. Vse te originalne skice, kot tudi izdaje časopisa, pa danes hrani Muzej novejše zgodovine v Celju. Albert Sirk pa ni ilustriral samo zgodb, ilustriral je tudi svoje sotrpine, zapornike, katerih ilustracije lahko vidimo tukaj na teh fotografijah oziroma skicah. Ne vemo točno, kdo so ti ljudje bili, predvidevamo lahko, ampak ni nam pa uspelo povezati imen z izbranimi skicami. Albert Sirk je tudi naredil celotno podobo tega kapucinskega tota. Tukaj vidimo prvo številko, ki je šla, kot je bilo že rečeno, na današnji dan, 8. maja 1941. Prispevki v humorističnem listu so bili praviloma napisani v verzih, imeli so šaljivo vsebino, z njimi so želeli razvedriti zapornike in njihovo življenje v samostanu. Tukaj vidimo prispevek z naslovom Pod kapucinskim zvonom, ki v verzih šaljivo opozori na nesmiselnost njihovega zaporniškega bivanja v samostanu, saj tako vprašajo stražarje, zakaj so tukaj in stražarje odgovorijo, ne vemo, ne. Tako da opozorijo na nesmiselnost početja, na nesmiselnost razmer, ki so takrat vladale tako v Celju, kot tudi splošno v svetu. Hkrati pa v tej zgodbi opišejo režim v zaporu, kdo vse so zaporniki in kaj počnejo. Naslednji takšen zanimiv prispevek je situacija pri kapucinih. Iz zgodovine že vemo, da je bila še posebej prva polovica 20. stoletja pri nas politično zelo pestra. Vse skozi sta si stala nasproti liberalni in klerikalni pol in ravno tako so bili njihovi pristaši si, lahko bi rekli, da vse skozi v laseh. In tukaj se avtor pesmi norčuje iz pristašov liberalcev in klerikalcev, ki so si bili v hudih sporih pred vojno, sedaj pa morajo skupaj v isti celici složno prenašati enake muke in se tudi spoprijateljiti, ne glede na to, kakšno je bilo njihovo mnenje pred vojno. Naslednja pa je takšna šaljiva zgodba z naslovom Romanca,
ki govori o že omenjenem uredniku kapucinskega tota, ki je bil pred vojno ravnatelj gostilničarske pivovarne v Laškem in kot pravi pivovar si je gospod Franjo Vilhar seveda želel ponovno pokusiti laško pivo, v samostanu seveda piva ni bilo, bila je voda in tako v tej zgodbi piše pismo v Laško, naj mu pošljejo paket piva, da si bodo z njim lahko tako on kot tudi njegovi sojetniki olajšali žejo. Paket mu prinesejo, vendar ga pazniki pred zaporom paket zavrnejo in pošljejo nazaj v Laško. Vilhar pa se mora izgovarjati, da je to bila samo šala in da seveda ni mislil resno s tem, da bi lahko pil pivo. To zgodbo je zelo dobro ilustriral Albert Sirk. Kapucinski toti so izhajali, kot je bilo že omenjeno, do 20. junija. Med tem časom pa je nekaj zapornikov iz starega iz kapucinskega samostana bilo premeščenih v Stari Pisker in eden od njih, Peter Hrastel, mizarski mojster iz Laškega, je seboj pri tihotapu tudi en izvod kapucinskih totov in tako so v Starem Piskru začeli izdajati toti Stari Pisker. Urednik totega Starega Piskra je bil Ervin Mejak, ki je v svojih spominjih zelo dobro opisal nastajanje ilegalnega lista, če ga navajam. Upravnik zaporov mi je dal v celico šapirograf, da smo lahko razmnožili nanj etniški časopis Toti Stari Pisker, ki sem ga urejeval in mi je pri tem pomagal Juri Toplak, sedaj upokojeni šolski upravitelj v Celju. Z mojim odhodom v Reichenburg je list prenehal izhajati. Izdali smo bili 4 številke. V njem so bili objavljeni doživljaji v zaporih, anekdote, dvotipi in podobno. Imeli smo tudi karikaturista, ki je delal imenitne karikature zapornikov, pa gestapovcev, zlasti slovitega gestapovca Nerona, ki je bil naš najhujši sovražnik. Gori je nam, če bi gestapo dobil naš list v roke. List smo pisali zato, da ohranimo med zaporniki dobro voljo in upanje na boljše čase. Hoteli smo preprečiti malodušje, ki se je že lotevalo nekaterih sotrpinov. Tukaj naj omenim, da so bile razmere za izdajanje ilegalnega časopisa mnogo hujše, mnogo težje kot v kapucinskem samostanu, vendar so si zaporniki oziroma uredništvo, kot tukaj piše, si je izdalo za načrt, da bo kar vsak dan izdalo eno številko ilegalnega časopisa. Po pričevanjih nekaterih zapornikov naj bi išle 4 številke ilegalnega lista, do danes pa ste se ohranili le prvi 2. Prva je išla 1. junija 1941 in je bila, kot tukaj vidite, napisana na pisalni stroj, ki so ga jetniki v pomoči njim naklonjenega paznika na skrivaj prenesli iz pisarne. Zadnja številka pa je šla 13. julija 1941, ko so zapornike odpeljali v Melsko vojašnico v Mariboru. Za izdajanje časopisa so zaradi precej strogih razmer v samostanu in pa seveda še hujših kazni lahko vedeli le najbolj zanesljivi zaporniki. Saj so se izdajatelji bali izdaje in z njo povezanih sankcij, tako da je bilo tudi vsi prispevki, so bili seveda napisani pod pseudonimi, tajnost pisev pa je bila zajamčena. Vidimo tukaj uvodno stran prve številke totega Starega Piskra. V njem, v uvodniku prve številke časopisa, svoje bivanje v zaporu ironično imenujejo počitnice. V njem je tudi napisano, kako pogosto bo izhajal časopis in v kateri celici lahko ostali zaporniki predajo svoje prispevke. Druga številka totega Starega Piskra pa se je ohranila le v rokopisni obliki, mogoče je obstajala tudi tiskana, vendar
žal ni preživela vse do današnjih dni. V njej je pa zelo zanimiv prispevek celjske pesnice in takratne zapornice v Starem Piskru, Mete Rajner, ki je za to številko prispevala tudi eno svojo pesem. Tradicija totega lista pa se je med celjskimi izgnanci nadaljevala tudi kasneje, ko so jih prepeljali v večino v Srbijo, nekaj duhovščine pa tudi na Hrvaško. Junija 1941 so večino teh zapornikov premestili sprva v Brestanico in v Maribor, v Melsko vojašnico. Od tam pa so jih s posebnimi transporti izgnali v Srbijo, duhovnike pa na Hrvaško. Deli seljencev so z organiziranimi transporti prepeljali v srbsko mesto Kruševac, nekaj jih je ostalo v mestu, ostali pa so se razporedili po bližnjih vaseh. Domačini so slovenske seljence po pričevanju njihovih zelo dobro sprejeli. Slovenci pa so se tudi kmalu dobro organizirali, da so tako čim lažje lahko prebrodili to begunsko življenje v Srbiji. Imeli so slovenske menze, ki niso bile samo neke obedovalnice, ampak tudi središče kulturnega življenja slovenskih izseljencev v Srbiji. Tukaj lahko vidimo fotografije iz Zaječarja, kamor je bil izgnan tudi Albert Sirk, medtem ko je naš časopis izhajal v Kruševcu. Tukaj so slovenski izseljenci v Zaječarju in pa tudi tam v Zaječarju so se organizirali menzo in tukaj vidimo en prizor iz takšne skupne kuhinje. V menzi v Kruševcu in v ostalih okoliških krajih so zato začeli izdajati po zgledu totega lista, prej so bili kapucinski toti, pa toti stari pisker in sedaj so svoj list poimenovali pregnani toti. Vidimo naslovnico ene številke pregnanega totega, ki je šla avgusta 1941. Vidimo Mariborsko železniško postajo, pred njo kovček in na kovčku so nekakšne znamke oziroma napisi, ki je vse ta kovček prepotoval, da je lahko prišel iz Maribora v Kruševac. V tej številki pa je tudi en tak zanimiv jedilnik restauracije, ki humorno prikazuje, v kakšnem pomankanju so živeli takratni izseljenci. Kasneje si boste te stvari lahko tudi v miru pogledali na razstavi. Kot zadnjo pa se je do danes ohranil še en list, ki pa nima tradicije totega v naslovu, imenuje se Jota, ampak vseeno vidimo, da je to humoristični list za dobro voljo za sprostitev izseljencev, ki je ravno tako izšel v Kruševcu leta 1943. Kapucinski toti in toti stari pisker, pa seveda tudi pregnani toti in Jota, so bili ob priliki obletnice, 80. obletnice njihovega izida, digitalizirani in bodo v kratkem tudi prosto dostopni na digitalni knjižnici Slovenije ali Dalivu, tako da vas vabimo, da si lahko takrat ogledate pobližje vse časopise v celoti, vse številke in tudi preberete njihove vsebine. Mogoče bo kdo celo našel prispevek katerega od svojih prednikov, ki je bil ustvarjalec tega časopisa. Hkrati pa vas vabim, da si ogledate našo razstavo, ki je nastala v sodelovanju v Srednje knjižnice Celje in pa Muzeja novejše zgodovine in je razstavljena pred zelenico, na zelenici pred kavarno Miško Knjižko. Najlepša hvala za vašo pozornost in lep večer želim še naprej.